Лорец представля! Тако свеж дрек, да ще не смърди. Ева, добър вечер. Дом смо наминамо зачер малко късни, да бъсте яло си правочасно, озирамо да бъсте уел зачетък. Дом се е така посебна одаја, зато кър е мой гост, некдо, зарад катерга е сплох у бисту все скупи се зачел. Кър речем все скупи, мислям пач на то пот. Че не е бил нега, не, окей, набер би се до друг наш, ампак е бил пач он първи, да е пошло конц конца тут до радия самих норцов и до теле одаја, кър зай послушате. Тако да зай же весте, да е мой гост донс. Botar, slow hip-hopa, slow rap glasbe, slow funka. Dalaj, dalaj, živo. Dobar večer sem skupaj na teh frekvencah, a ne? Kaj ne rečem, hvala za povabilo oddajo za začetek, pa praši, ne? Kar je še ostal, ne znam ga, če kaj tazga. Brez skrbi. Zdaj ti ne maraš, da te kličemo mi zdaj še zmeri alien, ne? Ti si pa zdaj dalaj. Mislim, to mi je čisto vseeno, pravzaprav. Ni panike. Ok, pa bom pa jaz, kad te bom sprašal kakšne starejše zadeje, bom rekel ali, kaj pa kaj ne več ga rekel pa dalaj. Mislim, o, kogar se ti, ne, kogar ti paše. Dalaj je skor boljši. Ok. Panike pa ni. Bomo, ne, bomo spoštovali, no. Ok, mi je kar začniva, nimaš časa, vem, da si polno zaposlen s svojo turnejo. Daj povej, kakšen so feelingi ob tej turneji? Ja, moram reči, da sem zelo vesel najprej, kaj je dober band, ne. In, pač to, tako se zdi meni smiselno delati, ne, nekaj ne napolva, ne. Pol druga stvar je pa, da je kakor zelo lep odziv za enkrat, ne. Pač skoraj razprodana dvorana v Mariboru, pol dva koncerta v Ljubljani, ne, v Kino Šiška. Prej si mi že rekel, imaš še 7 koncertov, naslednji je v Portorožu ta vikend. No, jaz zdaj, kaj bo daje, najbrž je že bil, ne. A ja, okej. Ne, ne, v bistvu bo naslednji v Gorici, tako sem hotel rešiti. Ja, v Gorici je 6. pa 7. smo v novem mestu. Jaz sem malo tako brzko, ne, vada, jaz se to, ko en profič pripravljam na te oddaje pa vse. In v enemu intervjuju pred pol leta v RSQ magazinu je bilo tako zanimivo vprašanje na koncu, če boš zdaj prišel nastopati če v Slovenijo, pa si rekel, da ne. Edini, če bi nekdo pa se spravil to sploh narest, pa da bi se ti splačal. Se pravi, se je našel nekdo, kaj to organizira, pa kaj ti dobro plača, ali je bila kakšna druga želja, kajde? Mislim, v bistvu organiziramo vse sam, ne. Tako da nisem zdaj sam nek reper na odru, ampak dejansko od menedžmenta do, ne vem, PR-ja, administracije. Vse, kar pa še zraven, ne. Tako da je kar celostna zadeva. Se pravi. Mislim, nijem benega drugega nekega tima za mano. Pa kjer pa je bil ta glavni razlog, da si prišel nazaj, mislim, prišel nazaj, da si se spravil to turnejo po 15 oziroma 10 letih narest? Ja, v bistvu glavni razlog je, da je prav tako, taka okrogla cifra, ne, in do 15 let zdaj, v tem človeškem času, ko ga tako neotrudno štejemo, a ne, ampak sem rekel zdaj, če se spravim kaj sploh tacga delati, a ne, v smislu happy birthday, variantov, ne, da ima edin smisel z bandom narest, ne, zato sem pač letos malo dalj časa že v Sloveniji, pravzaprav čisto od marca, ne, in pol nekako smo tudi ekipo sestavili tako v doglednem času, da smo bili dobro poigrani. No, vse koncerti špilo je super, to treba reči, ampak a si imel mogoče tudi kakšno, tako bom rekel, moralno obvezo, zdaj, te imajo vsi zdaj nekako za botra, za začetnika, sploh hip-hopa. A je bilo tudi kaj tega mogoče nekje v ozadju, da kakor da si pač in feni in vsi, ki so artisti, ki so za tavo pošli, da si kakor nekako zaslužimo to, da se pač vrneš in še enkrat pokažeš? Mislim, po mojega gre za eno z drugima, ne, sedaj v končni fazi ne greš na odr pa računaš, da ne bo pač publika, ampak veš nekako približno, ne, jaz nekako po tem številu prodanih plošč sem sklepal, da ipak ne je en interes, sej, ne, internet laufa, ne. Pač se ti zdi smiselno, pač ne ves nekaj. Ja, mislim, vidiš folk, vidiš odzive, ne, in dejansko je zdaj bil primeren čas za to stvar, ne. Mogoče 2-3 leta nazaj pa tako ni bilo, ne.
vsaj v mojem primeru. Kakšen ti je pa tako feeling, kad tako si pravi, si botar pa začetnik pa to? Kad, če se spomnim v Šiški, na drugem koncertu si rekel, da si, ne vem, dokaj ti rekel, da si legenda in da je good feeling tako, da si legenda. Ja, mislim, good feeling je v bistvu, kadar imaš dober odziv publike. Legenda gor ali dol, ne, mislim, kakorkoli legendarno za koga, to je osebne stvari do folka, ne vem. Meni je to zanimivo, tako en tak fenomen, ne, kao, vse, jaz smo tudi folka, so meni legende, ne. Ampak, ko si po te koži, je to tako malo smešeno. Mislim, tako. Hecanje, no, hecanje. Kaj pa, a se kaj starega počutiš škole, legenda? Legende se ponovat, nekdo, ki je res na sceni že, ok, se ti si že dok na sceni, ampak zmer, bom rekel, da si star, ne, ampak, a ti daje tak feeling, tako, kot te tako upevamo kot njega očeta? Jaz nimam venga ta očetovskega feelinga, ne. Je pa res, recimo, mislim, najbolje jaz to opazim, če grem v skatepark, ne, tam je, tam se to mogoče bolj opazi, tako, direktno, ne. Kaj to pomeni, da ne moš več slediti tam ali malo? Ne, v bistvu, folk je toliko mlajši, ne, od mene, da mi je hecen zdaj, ne. Pač, kaj mi je bilo 18, mi je bilo to vse normalno, ne, smo bili podobno stari, ne. Zdaj pa ipak, a veš, jaz pa že toliko dolga časa se s tem ukvarjam, da nekdo se dejansko šele rodil, pa sem jaz že to ful aktivno počel, ne. Recimo, take stvari so zanimivo poznal. Se pravi, za nekatere pa pol verjetno tudi si že star, ne, zame niti ne toliko, ampak ja. Veš kaj, deva mi je zdaj eno pauzo, pa deva en komad, pa kar ti izberi iz leve scene en komad, kaj tep, mogoče najbolj všeč, pa ne vem, ko si najbolj ponosen, pa če en razlog si spomen. Ne, mogoče bi zašto sloh Tarzana poslušal, ker je tak čist netipičen komad, pravzaprav za kao to, kar jaz počnem, ne. Cool, modal Tarzana, sej itega že vsi poznajo, ampak ne škod še enkrat slišati.
Tarzan se je najedel, zdaj bo dobil kaslon. Še kaj mene zdaj zanima, a te je kakšen od teh novejših MC-ov, ta mladih, ki je hotel izkoristiti zdaj ta čas, ko si kle, mislim izkoristiti. Se te povabil kakšnim sodelovanjem, zdaj vem, da boš v enem spotu se malo pojavil, a boš tudi na kakšnem komadu mogoče? Tako, zdaj se me je navabilo, no. Od Atile, a ne, pa ne vem, če nam bo uspel časovno, meni, če me bo uspel. Dejansko imam čist poln urnik in kljub temu, da mi je v bistvu bil ta podlaga pa tako zelo smudno, pa tudi njegov stil je tak dost cool, ne, da bi lahko kaj naredil, samo res, mislim, ful je se hecam, ne. Človek bi hotel malo več časa še imeti govoriti. Kaj, pa ne moreš malo dlje ostati tukaj, se moraš vrniti nazaj, ali? Ja, veš kaj, imam tudi tam že razstavo, ne, decembra. V bistvu jaz slikam drugače, ker je mogoče malo smešno, da je za kontra repanje, skejtanju. Tako life pač pele, ne, in se moram hvaliti, da kar dobro to počnem. več na mojem sajtu lahko pogledate, se vam zdaj nam s tem moril. V glavnem, ne, stvari so že naštimane pol leta, tako nimaš kaj več časa si vzeti po to, ne. Okej, škaj, pa tudi, se to si tudi zame že omenil v blogu, v bistvu, da ti je Zlatko poslal kakor pismo. To mogoče se še ne vezuje na prejšnje vprašanje, ne. Zdaj, kaj misliš, komad? Ja, komad, ne, pač, ja. Ko predvam te piše pismo. Ja. In to se pol ne vezuje na tist, na legendo in na vse to, da si pač. Ampak to sem te hotel v bistvu vprašati v zvezi s tem, a si ti ta komad prav slišal tako? Po sebi, ti ga je poslal, pač sliš to, ali ti je se prej spoznala? Nisem, še. Zdaj smo pa najdel. Sem te rekel, da tam kaj tazga vprašal, kaj te še ni, ne vem. Ne vem, če me to ni ben vprašal, sem že ne vem, ali se prej spoznala, ali ko mat naredil. Mislim, nekaj, spoznali smo se itak prek MySpace-a, se mi zdi najprej. Ne? Če to šteje, polje v bistvu prej se spoznala, kakor je komat naredil, ne. Ok, se nimate take veze. Čist malo bi... v bistvu je bilo mišljen featuringa, ne. Sam, ko je meni Zlatko komad postal, meni se zdelo komado noč ne manjka. Ne? Nisem izdelal, da bi mogel res tam neki ful nujno biti, ne, čist kot aranžmajsko, ne. Ker tekst je pač cool, ne, tako, kot komad sama, ne. Ne zdaj pač, kaj za to neki dalaj, kje si ti model, jo, WhatsApp, ne. Ampak dejansko, kot komad funkcionira in mi ni bilo treba še dodatno refren, neki jaz ti pazni, gdje maham nazaj, tako jaz to ima. Ja. Sam še nekaj bi se vrnil v bistvu na sceno, na turnejo. V bistvu si že itak rekel, da si se že marca vrnil, pa da se dolgo pripravljaš. Ampak vsem, a si bil kaj zarjevel, a si imel kaj težav, spet se ufura to nastopanje, urepanje, ali si toliko potušam repaš, ali poješ, da si v tem noč zmer. Kako je, no, mislim, glede na to, da sem avtor komadov, ne, pa tekstov, pa tako, da to kar ostane s tabo, ne vem, na nek način, kot, ne vem, če nisi pač šel na trening nekaj časa. Ne, pač treba se malo ulafati, odigrati, pa v končni fazi, da koncert je skoraj 2 ure dolg, ne, tako da, ne vem, folk je kar malo, ne vem, bil presenečen, da je taka dolžina, pa je kar napolnil, ne. Tako da zdaj le, veš, mogoče je tako le full easy, ampak na koncertu je pa kar powerček, ne. Sam še tole, kako si pa izbral komade, ki jih pač repaš na koncertih? Ja. Ker bilo je neki, ne bo neko kritih, ampak pripomb, da kakšnih komadov pa ni bilo, ki bi mogli biti, pa kakšni se, kakšni šeč pa jih ni bilo. Ja. Kako si pač izbral ta set? Ne vem, več ali manj na nek način te, ki špilamo, so mogoče meni malo bolj ljubši kot drugi, ja. Na nek, ne. Ene pa smo tudi probali z bendom tako aranžmajsko narest, pa ni dobro izpadel. Tako, no. Kaj je to? Zanimivo, ne? Zanimivo. Vse po mojo bi lahko še kakšen komad več bil, samo, ne vem, je kar, kaj daš vse skupno, ne, na oder je zadost, ne. Sam, folk bo zmer kaj pogrešil, ne. Ok, to je itak. Zdaj, če grem na kjer koncert, ne, tudi ne bi slišal on komad, pa ga ni recimo, ne, zdaj pa nam žalost. Da bi pa vse komade predstavil, pa tudi ne bi šlo, ne.
Ej, kaj pa tole, tudi nekaj sem bral, da boš nek komad tudi še posnel. Da nema bi cirkus ali nekaj to. Ja. Kaj pa je s tem? Ja, en komad je pravzaprav že posnet, ni pa zmiksan. Pa še nismo če odložili, ali to zdaj končna verzija vokalna pa tako. Glavnom, ja, ta nek komad pa sem nekaj Slovenci, rabimo cirkus. To je ful zabavno, tako zelo funky. Ga delam s tem DJ Dulaš, ne drugače. Znam, pizda ima smešno ime Dulaš, der DJ. V glavnom, naj bi bil takrat, v bistvu bil povabilo za muziko v film, za Tony Hates, za Skate Movie. Sam, tudi to, veš, časovno je, sem dobil povabilo malo prepozen in pol se nam ni iztekel, da bi bil komad v filmu, ampak bo najbrž na kompilaciji, ki je Ziggy imel eno idejo, da bi naredil Ziggy compilation, tako da bi znal to bi tam. Se pravi, bomo tudi nekaj mnogo o tebe slišali. Deva zdaj še nekaj starega slišati. To bomo naredila, ne? Če bomo naredili, se lahko to do konca. A se boste že pogledali. Moja se bomo, ker smo že nekaj uri vložili, ne? Dajmo zdaj en komad smetane za frende, pa dajmo gar spet enega, sam izver. Zdaj mogoče live, ali? Cool. Dajmo live, pa se pol vrnemo. Prave punčke, ko furajo klobučke. Tiste, ki ne padajo več s pručke. Tiste, ki ravna prave žice in ne furajo žlice. Ker razturajo moment, sve ve ženski talent. Ta velik magnet, veš za moški svet, poslušite na svet. Trg pregovor pravi, da brez trave ne bo spravi. V tem so debatirale razne čudne glave. Aj me panđa, ti pove, da trava obstaja. Že od Biblije naprej, prav človek ali pa raja. V mestu spet dogaja, sprava je normalna. Tako kot plastika umetna, sve se milja je narava. Neki noga vam povem, da ganja ni droga. Je rastlina moči, kot obliki i boga. Raste v Aziji, Afriki, Ameriki, Evropi, Australiji. Vsem planetu pred sot, ki so ubogi. I wanna everybody, wanna smoke a marijuana. Ziggy, ziggy, zoom, zoom. Smoke a split en brat vsak dan, noben na obolan Ljubljan. Vsak dan je nov dar, na svetu celemu planetu. Balkan še zmer je tamman, nis se še zasvetil. In še reper iz Eleja, prava Srbija, Kroješa. Druzen koga meša, koka brent izmeša. Preša dar iz Tokio, pozabi kdo je pop, je ljubezen. Prezvezan folk kreira bolezen. Porata jezen, te pozabil na ljubezen, love. The world has turned to the money zone. The money zone, the money zone. The world has turned to the money zone. The world, the moan, the moan. Zadeče spet, ni mi treba verjet, nam probu niti pet. Poslušaj ta na svet, kolik sem ful obvladil. Sam sep sem dušo kradil, vsak dan isti se navadil. Žved spet in spet, nedogled ponos. Sem ego na se rolu, pra se kar se da. Se da se zdaj pa. I am once again right here with my mic. Ja mi bu bu look around, I'm alright. So ja nisa za pisa, zdaj pa štiki. Ko postiš pa zame, je pokrne. Boko tak voš, čika figeliki no more. I'm too for you, who
to ker to rock and roll na kruhu ni slabo like my mac. Eat the food like a man every day of my life. Vsak dan je nov dan, moj telo ni več bolan. Vsak dan jem fast run, oblam v svetu nov dan. Ampak te pa tkan štiri miši. Me pisma piši in nariši kaj dogaja. Vija vaja ven in nok, na pa skok golo nok. Kozo rok, levo desno smešno hodim na otrok. Na okolo bumerang, pozabim Coca-Cola. Uvajam novo šolo, čiba včasih darim solo. Vsak dan pijem pomarančo, rolam pravo ganjo. Mission possible balon, pogozdimo so dežela. Zapohamo se goste, da bo košno se veselo. ETP, niga kraj, niga hriba, ki ga trava ne pokriva. Kada raste ko kopriva, liga lajnica kaniva. Rola suva, mova dreza, vedno pleza, kada reza. Jeza ne, jeza ne, vsak dan reza. Tiki tipka računalnik, kod naočnik in očalnik. Kod cerfi, kod sipo, po Alpačino šibico. Po internetu Afriko i Bogo Slovenijo, da folk zdravil bo. Tako svež drek, da še ne smrdi. No, jaz sem se zanj spomnil na eno sceno, ker sem v bistvu pozabil na to, ampak jaz sem imel že v četrtem razredu osnovne šole, pa je tega že ful dolg nazaj. Ja, po mojem glih je prišla leva scena ven, sem jaz smo seminarsko od tepa, veš. V četrtem razredu? Ja. Osnovne? Ja, jaz sem bil, ja, 12 let sem bil star, to bilo leta 94, je direkt. Ja, imaš to še? Ne. V glavnem in... To bi mogel poznati, ja. Takrat so bili neki že zametki tega, kaj bom počel očitno. Poglavno se jaz spomnim tako, jaz sem razlagal, ne pač, ali je en to komadi, leva scena. In tako razlagam in sem rekel, drugač, tako model, tako malo prefukren, ne, neumen. Pa tako prav, čaki Simon, kako ti misliš, da je on neumen? Pa ne, se rekel, ja, tako, pizda, on kar repa, to noben, da zdaj še ni preklinja, ful, meni ima to sploh ne poslušati, ja. Neka nova muzika, pa... Ja. In prav ona, ja, sem, veš Simon, kaj pa če se on samo dela takšnega, a veš, kaj marketinjska poteza pa to. In jaz ko njo gledam, rekel, čaki malo, a ti zdaj rekla meni, da ali je en fejka, veš, da je to stilo. Ampak glavno, zakaj sem to anekdoto povedal, ker mi zanima, kako je, v kakšnem okolju je nastala leva scena takrat plata. Pa če sem bil takrat še blkanej froc. Ker tudi, v bistvu na to vprašanje me je tudi Rok Pirc spomnil, jaz sem dal pač možnost tudi mojim bravcem pa poslušalcem, da dajo vprašanja. Tudi v bistvu Roka zanima, kako se ti odločil sploh delati tako z vas glasbe pa. Pa če lahko zdaj združaš, kako je pač leva scena nastala, pa se skupita, začetki tvoji. Ja, tako več stvari vpliva, ne, pač sam nastanek prav te plošče, da je takšna. Zdaj tako, valjda je bilo jasno, da sem bil ful velik rap fan, ne. Pa imel kar eno lepo kolekcijo vinilk. Tudi imel sem svojo oddajo, recimo, na Radio Študent nekaj časa. Sicer ni to dolg trajal, ker me v bistvu radio ni toliko zanimal, takrat še... Hip-hop res je bil zelo malo poslušan, ne. Ampak v... sem pa vrtel dokaj redno v K4 in sem tako celo 3 ali celo 4 sezone imel svoj večer, se pravi, sem bil rezident, ne. In zdaj pa ne vem, a sem imel jaz čista prvi samo in zgolj rap večer v Sloveniji Evers, ali ne, a ne. Mislim, da ja. Tako da to je bila ena taka pomembna stvar, ne. Pa drugo je bil ta funk skate moment, ne, Red Hot Chili Peppers, Primus, Faith No More, ta scena, ne, v bistvu, ne, jaz posebno nimam zdaj rap za, ne, svoj oltar, pa dajem gor, ne vem, sliko od Tupaka, ne, mi zamer, pa Biggie, ne, pač, meni je glasba, kot glasba mi je ful različne smeri všeč, ne, in mi je pomemben, pač, da se najprej zadeve tako, slišijo tako funky, ne, kako ne rečem, da bas linija dobro dela, ne vem, da je vokal cool, zanimiv, ne. In nikoli nisem samo in zgolj repa poslušal, ne, tako, ker ga tudi noben od vas zihr, ne, ne, tisti, ki pa ga, pa ne vem, Get a Life,
Ne, ker pač, a veš, ne moreš ti sam 4 stebre okrog sebe postaviti pa se delati, to je vse, kar obstaja, ker ni čist tako. In tako, nekako po Ljubljani je bilo ene par krujev, ne, in eno od tega je bil Arsi Rappers, ki so pač vedeli nekaj, da jaz tudi to počnem. In sem povabil sodelovanju, pa smo celo ene pol leta, leto igrali, celo nastopali, posneli smo za eno oddajo, en komad, ki bi se mogoče še kdaj lahko kje najdel, ker je smešen še tale Gregor Skočir iz Big Fat Mama je bil tistem bandu original pevc, ampak je bil dost neresen, pa ga ni to toliko zanimalo kot glasba, ampak bolj kot baby kepecat, ne, je dejansko pol mogel enkrat leteti ven iz benda. In pol smo spremenili ime in so nastali Heavy Less Wanted, ki je bila taka fusion, funk, rap, rock, v bistvu zasedba. S katero sem pa pol jaz prenehal, zato ker smo zelo počasi to premikali, ne. Pač člani benda so imeli nekako svoje še druge projekte in sem se odločil pač, da bom samostojno single plat, mislim, solo plat je naredil, ne. No, ampak s temi Heavy Less Wanted smo posneli pač tisto, smo prej slišali, tako malo Tarzan, ne. In takrat se je nekako vse to začelo dogajati, ne, tudi, ker sem pol nadaljeval tudi snemanje v istem studiju, pač to levo sceno, ne. No, to, da zdaj približen. Ja, vsaj nekaj sem povedal, zdaj ne vem, če sli točno. Ja, vse kratka obnova. Ja, no, pač, mislim, da bo rok, kar je nekako to mislil. Zdaj, na levi sceni so tudi dost taka, bi rekel, pa ne vem, brezčasna besedila, ta pravi izraz. Pač besedila, ki ne postanejo stara, ne. Mogoče so taki komadi, edini recimo Stremetski, mogoče se bolj navezuje na un čas, ampak še smer tok legendaren komad, da ga lahko poslušamo skozi. A misliš, da je fora besedil, pa od vsega tega, kar se je rekel, da pač si mešal kakor razne stile, a je v tem fora, da je v bistvu ta leva scena plata vsem všeč, od punkarjev do hiphoperjev do ne vem vsega, do to, kar rekla Katrina Lajkov. Jaz, ne vem, zdaj zadnje čase malo štirjam, pa res zakaj, ne. Po moje zato, ker je tako neposredno, ne. V bistvu ni nekega pretvarjanja, ne, zdaj bomo pa naredili lepe pesmi, ali tako, pa da se bo neki fan dobro slišal. Ampak, tako iskrena je, ne. Pač en model, ki ima ena razmišljanja in, ne vem, tam med 18 in 20 letom jih tudi napiše in mu je to izziv narediti, v bistvu. Jaz sem, da je bilo to meni izziv narediti, ne, a sploh znam plato narediti, ali tako. Ne, narediš komad, narediš dva, ne, sej, ne vem, posnamaš celo video, ne, imaš 3 dobre koncerte, ne, ampak zdaj pa sam plato narediš, mislim sam, v bistvu odločati se, da si pač ti na naslovki in te fore, ne, da postavljaš pač svoj ime, svoj lifestyle, ne, ker se mi zdi, dosti artista v bistvu, veš, fura v bistvu neki kvazi band, ampak kdo so oni, kaj ima oni, kaj sporočajo, ne. Tle je bilo nekaj zapovedati, nekaj več je bilo, kaj s tem? Govorim o tem pač po mladih, kaj mene zanima, kaj je v life-u, ne, pretvarjam se, da je life nekaj, kaj ni, ne. Kaj zanimivo, naprimer, tudi jaz, ko sem prvič dubil v roke tvoj ta CD, mi ga je dal kolega, ki po mojem razen tega ni še nobenega rap CD-ja, ne kupo, ne poslušal, ne. Pa vem, da je hardcore fan bil takrat in ko mi je dal un CD za presnet na kaseto, z mano šel in gledal, da nam kaj naredil, ne, da nam poškodval. Jaz nekaj sem hotel vprašati, da sem se sem pozabil, no se nima veze. To sem hotel reči, ja, a se da kje dobiti original CD tale? Ali jo scena? Po moje, da ne. A pa ne centuješ kakšen ponatis, ker to bi po mojem šlo kamec. Ja, bil je ponatis, pa ni šel kamec, zato se pa on ni zdaj odločil, da, a viš, da bi še kaj delal. Čeprav zdaj pa mogoče bi pa ene 50 ljudi kupal dejansko, ne. In zdaj, pač, založba Mači disk, ki je, ne, založnik tega CD-ja, ne, to ne Stojko, Simon Stojko, što je tam zaprašal, ne. A lahko damo zdaj komad leva scena, bar? Da lahko. Ker ga, ne vem, če ga je dopoznano, pa ga bote zdaj slišali. Bom zamenom, pa kresnica boli. Na domači glas, meni se ni proces.
Ko še zdaj je čas, nekdo pa ve resnico pravo, nekdo ki ima jajca, misli svojo glavo. Vse so samo z nas, vse so same veze, levih vedo je milijon, skosi to ta brez veze. Groza je radio tretno, stop, ljusim in kortet, vse so dobri vokalisti, vedah je noko mat na svet. Šarac, palac, Simona Weiss, pa se tukaj je en, surprise, surprise. Polja čudežna, bilo treba malo kopat, če dober premislim, kot pokopat. Grobo je na sprok, kot cela vrsta, lah naštevo bi vse, od Ljubljane pa do Trsta. Glavni od njih so prastari faraoni, ni se plune vrke, da na gnusi so bomboni. Ljubljana, če se lekša, so drugačni fantje, pero ga je odejan čarli. Odlični muzikantje, ko igrajo ženske, med nogami se cedi. Mila dojka ste brezvezna, kot urece in tak ni. Narodnjaki so govela, svedo smeri na ropo, kot malo si pomrejo in postopo skupni grob. Predim pa zmer, neke spremembe omenje, najbrž na se je ponosil, za ga popi zdaj prepeva. Lušin se mu je pridružil, pero vrš gitaro vedro, ko se pregovor pravi, ni za travo sedlo. Čuki bara fuki, vozo potrebuje se bi idu krokodile, ampak zmeri ven jih ruhnem. Ne bom te spraševal, če se ti zdi scena to dan še leva. Me pa zanima, kakšna se ti zdi slovenska hip-hop scena. Kako se, kar je, ja, kaj povej, kakšna se ti zdi danes? Ja, sigurno je ful večja, kot takrat, ne. Se takrat nič ni bilo pravo zaprav, ne. Ja, lahko bi rekel, da se to ful fajn razširal po eni strani, ne. Pa me veseli, da se začel tudi tako malo bolj glasbeno delovati vsi skupaj. Zdaj, enim to všeče, enim pa ni, ne. Eni zagovarjajo hip-hop, mora biti pa sampli, pa ne vem, tako Wu-Tang style, ne. Ne, eni bi pa malo na Will Smitha potegnal, če bi lahko, ne. Ne vem, tle nekje v mest, po moje, zna biti zanimiv, ne, ker se hip-hopa samega tiče. Nekar tudi na svojem vlogu si malo pisal o artistih, pa kjer ti je cool, tako da to se lahko v bistvu tudi vsak prebeja, tega te ne bomo spraševali. Škaj sem mislil, a si ti daj freestylu? Niti ne, pravzaprav, ne. To je spet nekako pri nas malo bolj vrača mogoče, pa se radi dokazujo o tem, pa me tako zanimali. A je kakšen komad, ok, rekel si, da zdaj spet malo bolj poslušaš, a tudi slow rap bolj poslušaš, zdaj kar si kle? Ja, mislim, škaj se sem ena par CD-jo dubo, zanimivo, no. Šele tako, dosti kasneje, ne, ICU, ne, samo Benak in Sila, in zelo simpatičen CD, ne. Zelo simpatičen, tako. Se malo tep približa, ne? Zabavena, veš, ne. Veš kaj, Zico to se poznava že tako precej dolg, ne. In mi je kar nekako presenetljivo, da se on pol tako lotil, tako oranka, ne, zastavil. Se kvalim tudi nekaj skajtov, ne, oziroma še zmeri.
Ja, in to kar dobro, kako res je. E, kaj pa misliš, če bi ti zdaj rekel, evo, grem jaz posneti novo plato, a bi bil spet to hud, a bi bil spet vsem všeč, a bi bil spet, bi rekel, top of the top, ali kakšno misliš? Če bi si svoj želel to narediti, seveda. Jaz biš kaj zasmešam zdaj neki vnaprej govoriti take stvari, ne? Ampak če gledam recimo razlika med Smetana za frende pa Leva sceno glasbeno bila čist in aranžmajsko in producentsko, ful različna, ne. In to je bilo enim ful bolj všeč, ne, eni so na nov spoznašile, pač ta stil tudi, ker mlajši recimo. Enim pa ni bilo to tako blizu, ne, ker Leva scena, a veš, spet čist drug pristop stvari. Tako da, mogoče, a veš, enemu delu publike bi bilo spet blazno fajn, enim pa tudi ne, a ne. Pa bi vse kakšni novi prišli in tako gre life, a ne. Kaj pa, a kaj pogrešaš ustvarjanje repa, mislim se, itak vemo, da si kreativen na raznih področjih, ampak samega repa? Mislim, zdajla, veš, ko imam v bistvu skor 2 ure dolg program, dejansko ne moram več reči, da pogrešam, ne, ker v bistvu imam kar za dost izraza znotri samega stila. Čist tako kot avtor, a ne, sej pride sem pa tja kakšne ideje in se jih tudi zapisuje. Tako da never say never, ampak zaenkrat so stvari kar v redu, tako kot so. Vem, da bi folk rad slišal, ja, zdaj pa sem se odločil, ja, ampak zaenkrat še ta ja ni ta ja, a ne. Tako da ne boste rekli, da nisem poskusil, jaz ga skušam pripričati. Ej, kaj pa tale greatest hits ali en greatest copyright? No ja, to sem pa razmišljal dejansko za ven vrš čist tako, ob kao obletnici, ampak dejansko sem videl, da, veš, komadi so večinoma vsi na internetu, tako da se mi ni nekako smiselno zdel brez novega materijala, ne, kaj tazga skup sestavno. Se pravim, tudi un komad še ni narejen, tako da. Tako tudi veliko ljudi me... Po mojega ima kar dal free na interneta, ne. Ker veliko ljudi je pač rekel, da me te to vprašam, da kdaj bo ta CD, pa zakaj ga ni. Je bi zdelal spet en komad. Katarina, imaš ti kakšno željo? Burek. Se res, bureka še nismo dal. Dejmo burek. Se vas ta se vnosir nije mesni. Če si lačen, vnosir nije mesni za tebe. Če si lačen, unosir nije mesni za tebe na štacion. Banko. Ma dragi Ranko, kaj ti to pomaga, zaporu so kruh in plesniva vlaga. Kaj boš dekel, bureka ni, mraz pa stiska, ti kosti. Malo premisli, možgane pretegni, hitro pobegni in teci na.
vprašam ga, prijatelja albanskega. Imaš sir, imaš mesni, da ga hitro boste tresni, mesni sir, sir, važno burek, jem te strasno. Daj mi burek, siro burek, mesni burek, za moj. Tako svež drek, da še ne smrdi. Burek, burek. Ja, ful v bistvu tudi veliko ljudi zanima. Seveda, ne, tvoja Indija, zakaj si šel tja, kdaj si šel tja, kaj tja počeš, kako je tam, kakšna je primerjava, kakšen je folk tam. Pa lahko tudi mu strneš v eno tako. Ja, tako. Sem najlažje mi opisati tako, da rečem, da je čist drugač kot tle, ne. Da dejansko, kolikorkoli si mi to zamišljamo ali pa ne zamišljamo, res. Prve ceste so okrog obrnene, to pomeni, bo se tako kot v Angliji ali pa v Avstraliji, ne. V bistvu, pravila sicer naj bi bila ista, ne, ampak dejansko onke ima večji avto je na sred ceste, ne. Onke je bolj utrganje jači, ne. Pa imaš vsta, mislim, zdaj sem se prometil za dogajanje, ampak, ne, ampak to te najprej v Indiji, ne, zadane, promet, ker se ipak prevažeš tam, ne, in nisi navajen, da imaš, ne vem, vsake 20 metrov zna biti, ne vem, živo bitje, ne, ker ne gleda levo in desno, ne, ali je s kolesom, ali je na štirih nogah, ali rep vihti po strani, ne, to je vse na cesti, ne, cesta je za vse, ne, bolje, a veš, belcev ni, tako kot tle, ne. Če je, je zelo malo, ne. Se tudi zgodi, kakšen dan, ne vidiš belca, pa je to drugače, ne. Potem, kljub tem ogromnih mestih indijskih, pa to je večinoma Indija zelo tako narava. Ful močno prisotna in zdaj, če si tle nek ful zagrizen Ljubljančan predvsem, ne. Pol ti je to malo tuje lahko, no. Jaz se tega sam veselim, kaj ne rečem. Jezik je, a veš, čist drug, ne. Pač ti se v angleščini sporozumevaš, sej. Večinoma Indijcev tudi, ne. Ampak so pa tudi te lokalni jeziki in to je čist spet... Vesel si recimo v Indiji lahko, da ne razumeš džambo to brata, ne. To mene ful veseli, kakšni so popusti, pa kje se boljš kupuje, a, ne vem, baterija. Se to smo se že prej pogovarjali v bistvu. Ja. Zakaj pa jaz v Indijo? A ja, zakaj jaz v Indijo? Ja. To je bilo še, ja. Pa daj še povej, koliko časa si bil, ker tudi me tako sprašujejo ljudje. Sem se dal tako vprašanje. Mislim, razen, dobro, bil sem lani v Sloveniji sicer na 4 mesece, ampak več ali manj tako ene 3 leta. Ne, skoraj 3 leta že. In ti zakaj pa tako, ja, v bistvu, ne vem, svet je velik lep in je treba malo. Pa tako, predvsem klimatsko, ne, zime meni niso toliko nekaj interesantne slovenske. Sem že prej večinoma tudi na Tajsko hodil, tako. Tudi to mi je tako malo zanimiv. Zdaj, ti si zelo spoštovan, ne, med... Rečemo na sceni, pa si šel v Indijo. Zdaj, tam toliko tudi potuje, koli zdaj šel na Japonsko, pa je tudi kao vsem cool pa eden te boljših, ne. Se pravi, kaj to pomeni, da ima tam kak bolj odprto obzorja, ali kaj? Ne vem, po mojem smo se sam naredili neke možnosti, da si pač omogočimo ene načine dejansko potvrdi po svetu, pa raziskovati stvari, ki so nam zanimive blizu, ne. Pozna direkt, ne, kaj iz škatle same iz TV-a. Težko, ne, ni to isto, ne. Če, recimo, jaz sem imel en tak film, kakšna je pa Kalifornija, pa LA, ne, kako to priješke, ne, to je, kao filmov vse. Čist drugače, ne, ampak je bilo prav luštno, ne. To life v Rožni dolini, tako ne, tak vtis je bil, veš. Ker, Špela me pa sprašuje, zakaj si spremenil pač ime iz Alejena Udalaja, a ima to kaj veze z Dalaj Lamo, a si zdaj v tej veri, pa vero je dala v narekovaje? Ma, lahko bi rekel ja, ne, ampak dejansko jaz sem dobil to ime tako, bi rekel, v sanjah in taki viziji, ne. Ker, tako, en tak smešen občutek je bil, ne, da mogoče
ne, ipak obstaja ena taka kozmik varianta, ki je še bolj vstekno kaj Alien. Ne. Pa, da, dala je gore, to je kar dosti kodo. Kaj pa? Ja, kaj pa vera v narekovajih? Ona sprašuje za budizem, ne. To je v bistvu, bi rekel, to je way of life, ne. To je pač način življenja, kjer imaš nekak za cilj ali pa nekak za smera, ne. To, da si srečen v življenju in pač svoboden v bistvu, ne. In zdaj, če se le to ne da, mislim, če se le to da izpela tako, da ostali okrog tebe niso nesrečni, ne, pa si na pravi poti. Škaj zdaj, ful ljudi me tudi, pa jaz tega te nisem hodil spraševati, ne. Ampak recimo od Nikolovskega vprašanja, ki je mogoče malo pametnej postavil, kaj bi svetoval mladini, ki bi rada eksperimentirala z drogami? Tisti, ki bi radi bojo to počeli, ne glede na kar jaz rečem, ne. Jaz lahko samo rečem narava, ne. Okej. Okay. Zdaj, Doko Nikovič ima pa eno drugo vprašanje, malo drugačno. In sicer ga zanima, kaj bo to ena scena, ko ste imeli bif s Pasim kartelom. Ja, spet malo bolj na musko. Nismo imeli, tako da nimam kaj reči. Okej. Okay. Mislim, premalo konkretno je vprašal, sam ni bilo nič tazno. Po mojem se ne vezuje na pač na tist njihov komad vprašanje, kjer so te malo spluvali, pa da, ne, da lažeš, da si hinavc, da si nekaj pokradil. Pa se ne spavljam, vem, da je nekaj bilo, ja, je bilo pusto. Ja. A ćemo tako komadat, pa boš pol povedal? Ali postimo to? Je lahko, sami moš povedal. Ja. Ok. Yeah. Ah, yeah. Yeah. Ah, yeah. Yeah. Ah. 1, 2, 3, spizdi mi, se mi zovnika mudi. Praši se za koja greve, spizdali. Začeš se mi skrit. In dan smo mogli začet, ko smo gotovili, da bi bilo prav dan dobro živet. Mi dan smo i piče, spok nam in zakva, da se mogli spisati vrk, se začela tma. In ena destinacija je bila možna, se začetek in velevanja, misl je bila prožna, ne pa rod. Ker se boš ga uradio, zato k se auto malo posluša, si bi zazvjeta se en tle goroči puša. Pizna s petrole obaka, ampak jer bakan sloven, ko se slišal ime DJ-a vrče, tih. In tako naprej, če pije nekaj utrežo, sem mislil, da je plotka ima ta glas. Praša, kaj šima stas, popričo zavalen piknik, če tip ga ni pil. In na vozbožan naredim jesel zgod, ampak ustavlja se tako, kaj da bi mora prijati v košir. Ni kritičen do sebe, imaš ožil pil. Ne ceneš poštenega dela, zato ne veš, ko je to vase za pranino, pa ni vidjo. Fuk je svojo svino, yeah. Ali, ali, yeah. Vprašanje, yeah. Ali je, torej. Za kva se skozi drkaš in hočeš me to? Koš mene zagledal, se v šuhlaček poslal. Ker jaz sem kruši in se pred sabo ruši. In če še kaj preveč z jezikom obleto, boš kmal pod mojem nogam pometom. Pospuno samo kar od krvi in na koncu še vprašal Muhammed Ali. Kako se to zdi? Kako se to zdi? Igraš na spontanost in na skater scen. Čeprav za tabo stoji pizdek, majo ga oko premno. Rap pa skate skupaj, še nisem slišal za to. Razen za tvoje ljubljanske pizde, kaj bom futnil v ono. Okrog hodeš na velkem jajcu, sociopatak, kad si ti bi jezdal parat zajcem. Kritiziraš športnike, kislo grozdje pač. S dvema dnevoma treninga te bojim v skateru ka boga. Če že dvignu kakšno tež, da imaš to kurcov kaj jer. Žal bi mislil da, lahko pa tudi kaj druzga. Ka pikniku, kad ti se rad zgodi, da tkole pizdi. V umski mehnosti kompleks vam prleti. Diskvalifikacija je tvoja redka vrlina. Prav zato pa hoče celga tebe krtina. Sej po svoje razumem, da se nam morči stoveti. Slovenci so nekaj naredi, ne pa sam gnojil. Zato ker smrdiš kade hor, te kličejo čefur. Sebe imaš za sposoben, ga sam dokazal nekaj narobenega. Šel vidiš sam sebe na celmu svet. Umsko podnormajan si, vpizdi mi v klet. Ali je debilna scena? Ne inteligenci daj zopet odgovarja. Red me na vprašanja, ti zastavlja. Matej, ja prosim, na umel! Gledi komada v naplati, ni do zaočitat. Maš just produkcija je slaba, pismi so tu. Ampak da so tak fuks, da si pluvaš obraz. Jaz zdaj moraš živel, ga bo vukal ni napad. Drugem pravaš, da kradejo musko. Čeprav sam pokradu čist cijelo plato po novem srato. Pizda hinavska, vsaj napiš, kje se pokradu. Da vidi tvoja sposobnost poletet po prepadu. Tvoj največji hisot in naredila resti dija.
ampak tisto sposobno to napade v oči. Svojo kuhljeno kliko za moja škol. In si vecil, ko sem vosta pa jeban do plače goje. Ok, ta je ta komad, ki se zdaj spomnil. Ja, ta komad, ne vem, če bi bil zdaj, ne, to bi ful cirkus paparaci nalili z tega vsega, ne, ampak takrat nekako je bilo tako, no, zabavno slišati, da ne, končno je nekaj vsaj odgovoril, kao glasbeno, ne. Edin tako je pač ta model, tako je odrepano, nisem ful dobro razumel vse, kaj je noter, ne, povedano, ampak je pa zabavno, ne, ta jeza in to, ne. Ampak, ne, Jure Košenja smo, mislim, nismo lih full friendi ali pa kaj, ampak tako, no, si imamo kaj zapovedi, kaj se srečamo, mislim, žur. Ampak se pravi, ni kaj dost sekirance iz tega komada? Ne, sploh mislim, zakaj. Res, do danes sploh nisem spomnil, da to obstaja še. Mislim, da je to sploh obstajalo. Ja. Enač, jaz mislim, da sem s tem pač zaključila, čas se nama izteka, tebi se mudi naprej pač priprave pa vse to. Jaz se ti zahvaljujem, da si prišel, res sem zelo počaščen v bistvu, ker če mi je kdo rekel pol življenja nazaj, pa še malo več, da boš daj ti moj gost v radiju, na radijski vdaji, potem, ko me mat lovila po vikendu v strica, ko sem s kaseto bežal in se drla za mano, ti naoš tega preklinjanja poslušal, in čekaj, takaj bi se mu samo smejil, ne. Po drugi strani sem ti pa tudi, se ti zahvaljujem, da si bil na rekovajih priden gost, ker se spomnim, da si enkrat eno voditeljca na video spotnicah totalno uničil, je šlo na jok, no, tako da hvala tudi z tega stavišča. Pa tako, no, enkrat si prišel nekaj razkačen in je bilo tako, no. Je bilo kar meni tudi naroden gledati za njo, no. Pa glede na to, no, da sem te pač spoznal s komadom Burek, pa da sem te jaz danes imel priložnost tudi osebno spoznati, te pa zdaj na en sirni Burek povabim, če si za. Ej, hvala, da se bom odzval pozitivno tvojem vabilo, ne. Pa kva ne rečem, hvala za povabilo vdajo. Pa ne vem, vsi, ki vas zanima pač hip-hop, pa če vem, je tak lahko en namig, ne, ne pozabiti na musko, pa hip-hopa je ful pomemben. V glavnem, podlage so kar važne, zdaj ali jih pač špilate, lupate, ne vem, sami ali pa z bendoma, ne. Se mi zdi v Sloveniji veliko ful enih talentiranih glasbenikov, ki bi delala, ne, in ne bazira vse na cashu, ne. Čistko. Tako da malo razmišljam po tej smeri. Ne. To je to, pa ne vem, se vidimo na koncertih. Se pravi, naslednji je v Novi Gorici, potem Novo mesto, ostalo pa itak. Kogar zanima, bo že naše informacije. Na sajtu. Ne? Na sajtu. Folk, lepo se imejte, hvala, ste bili z nami in se slišimo spet da naslednjič. Vrnu hišo, da bo spet mal folk namešal. Kao, bebe me poznajo, kao tipi tut in cel gang, kao, ko pridem neighborhood. In paz ma zdaj, to je nova flata. In ali jaz sa svojo bebo šlata. In odhajam z epicentra tega mesta Ljubljana, kjer se poha vsak dan, you know. Sem number one model, na ta disco show. Najboljši DJ kao, kaj si kdaj poznal. In ko muva mikrofon, zabavam vsakega otroka. In ko rolam ko DJ, si vejo, kdo ga poha. Časih sosedam in napišem tekst. Časih kdo ga zašteka, pa sem happy za res. Viva primitiva, no, I don't think so. Musko glavi špila in se rola kaj jojo. Nisem niti Mozart, nisem niti Picasso. Jaz sem alien, in hace špila na basu. Bolj sem intergalactic, kot je Godzilla. Beseda mi je Lego, musko glavi špila. Pijem bitko za neznano, če si new era. Sam mladina ve, doga komu stera. Mat je slovenka in foster je dol. Vseeno vas si misel, teda sem čist nor. Por favor, familija, kaj vam pade na pamet? Stil sem naštudiral brez ljubljanske drame. Vam rataljam Ljubljanski jezik, čau, ko me va. Ljubje, ljubijo, ljubaj. Jaba, daba, du. Vsak me sprašuje, kdo je pravi, kdo je pravi. Do veselje, združi v zabavi. Sam jaz se ne sprašujem, v čemu je trik. Kaj imam ta pravi stik, love to tick. Cause I'm too good to be hood, who the real kicker. I'm too good to be hood, who the real kicker. I'm too good to be hood.
medije zmedo, noben ni več vedel, kaj bi naredil. Bil je kaos, fusion, factory, illusion, pa težko vprašanje, kdo si to zaslužil. Na začetku je bilo slišati, funka nam manjka, ampak ne zgodil se, kar je rekla ciganka. Pogledala v dlan, rekla ne tehno punk, tvoja droga je funk, na komercialen džan. Pet za roli so krok, hula hop hip hop, razvita funk, nauči muziko otrok. Word is bomb, beseda je bila dana, alien is back. Ljubljana je bolana, sem postavil si izziv, sprejel mi še nalogo, da raznesem funk po svetu in ljubezen vrnem modo, kamorkoli pridem. Funk se že prejema, tudi na znanih novih krajih, kjer ne vejo voli ena. Še kdo se je ustrašil, zakaj ne se bar? I'm back, new funk, new funk. In zdaj je kukr kukr, zdaj je naenkrat čas, da pridem spet med vas in prašam se na glas. Jo Slovenček, hej, modelček, hej, si se v Avstriji prodal za navaden ček. Hej, stilu NATO, za solato pa to in pozabu na vitamin. Check. Zdaj vesoljce zrastu in muva novo steno in kaže pravo smer vsaka mali eno. Ko preklopim antipoden efekt, osnovna šala, sliš se ne že spet, spet bo nova štala. In vsak me sprašuje, kdo je pravi, kdo je pravi, kdo pa zdaj najbolj muva na zabavi. Sam jaz se ne sprašujem, čemu je trik, kam imam ta pravi stik, baby kinda tik. Love you baby, I'm too good to be hood, who's the real kicker? I'm too good to be hood, who's the real kicker? I'm too good to be hood, who's the real kicker? Love on the mall. I'm too good to be hood, who's the real kicker? I'm too good to be hood, кто я прави? I'm too good to be hood, who's the real kicker? Love on the mall. One, two, four to be good, who's the real? One, two, four to be good, who's the real kicker? One, two, four to be good, who's the real? Body, mind, heart and soul. One, two, four to be good, who's the real kicker? One, two, four to be good, кто я прави? One, two, four to be good, who's the real kicker? Body, mind, heart and soul. Sem rolil po hudžoli in počival 3-4 leta in folk je vas pomislil, da sem z muziko že nehal, ampak spet prhajam boomerang na okrog, ali jem represent once again nosorog. Sem bil prvi na vrsti, kar se tiče cenzure, na moj račun so padle razne šolske ure, v šoli padli v kori, ko se je rolil stremenski, je bi ga tako je, ko so čitali bebčki, ampak moram podati, da ne posod, nekaj sprejem same odprtih rok. Sem dolgo priznanja in lepe čestitke, ker folk me zaštekl bez slovenske politike. Pa sem zel dolgo pazo, nehal bit levi štali, ko notranji glas me spomne in pravi, ali naredi si dober, naredil bo še bolj. Folk ko že čaka, pričakuje nov pohval. Pardon, rock'n'roll, spet prhajam naokol, da vestim, veselim in skoliram folk. Matematično, fizično, brez vsake dramatike, dvigujem nivo besede, zato brez panike. Forca Chiba Network, stil je mal drugačen, noben me ni tožil, ne se vsak odahne, zadeva je smešna, skor noro ne resna, ampak padem ne več ven iz svojega konteksta in ko furam disciplino, pokaj Janez Rugel, živel bom vsaj tokle, tokr Leon Štukel, every day of my life. Na furam si party in še ribe mi repajo, ko gledam okvari. Vsak me sprašuje, kdo je pravi, kdo je pravi, kdo pa zdaj najbolj muva na zabavi. Sam jaz se ne sprašujem, v čemu je trik, kaj imam ta pravi stik, love dotik. I'm too good to be hood, who's the real kicker? I'm too good to be hood, who's the real kicker? I'm too good to be hood, who's the real kicker? Love on the mall. I'm too good to be hood, who's the real kicker? I'm too good to be hood, кто я прави? I'm too good to be hood, who's the real kicker? Love on the mall. One, two, four to be good, who's the real? One, two, four to be good, who's the real kicker? One, two, four to be good, who's the real? Body, mind, heart and soul. One, two, four to be good, who's the real kicker? One, two, four to be good, кто я прави? One, two, four to be good, who's the real kicker? Body, mind, heart and soul. Predstavlja. Tako svež drek, da še ne smrdi.